ko se lotim nove knjige, navadno se čutim, kot da sem en mali čolniček v enem velikem morju informacij. In ta čoln se mora odločiti, kje bo navigiral. V mojem pisanju se ukvarjam z posameznikom v neoliberalni družbi. Zanima me, kako smo se spremenili v času novih tehnologij, novih oblik nadzorovanja in kako v bistvu ideologija izbire, ki nas na nek način ves čas prepričuje, da je vse v naših rokah, vpliva na to, da smo vse bolj tesnobni, da imamo občutke krivde, če nismo uspeli, da imamo recimo mnogokrat težave tudi za samo podobo. V moji zadnji knjigi Strast do nevednosti analiziram strategije, ki jih posamezniki uporabljajo danes, ko se nočejo soočiti z neko recimo travmatično situacijo. Včasih, ko zbolimo, recimo, je pretežko za nas, da bi racionalno sprejeli, kaj se nam dogaja. Ni nujno, da je nevednost takrat nekaj slabega, pomaga nam preživeti. Ljubezen je tudi zelo močno vezana na nevednost. Včasih vedeti preveč o svoji partnerici ali partnerju hitro uniči romantično obliko ljubezni. Živimo pa seveda tudi v družbi, kjer imamo razne strategije, kako nas recimo korporacije, pa tudi oblastniki držijo v nevednosti. Danes pravzaprav je vednost močno privatizirana. Vse več velikih korporacij, recimo Google, Amazon, Facebook, zbirajo informacije o uporabnikih. Te informacije so v njihovih rokah. Javnost do njih nima dostopa in prav tako javnost ne ve, kakšne algoritme te korporacije recimo uporabljajo. Napišem knjigo zato, da si sama sebe odgovorim na določeno zagato in pravkar pišem knjigo o apatiji v sodobnem družbi in se sprašujem, ali obstaja tudi neke vrste pravica do apatije. Mnogokrat ljudje nočejo sodelovati v političnem, recimo, odločanju, ne želijo iti na volitve zaradi nekega upora. Včasih so ljudje na nek način politično apatični, tudi zato, ker nimajo koga izbrati. Včasih smo pa v bistvu apatični tudi zato, ker se na nek način poskušamo rahlo obraniti od vseh pritiskov, ki prihajajo na nas iz zunanjega sveta. In mene zanima v bistvu, kako pravzaprav analizirati to novo apatičnost, ki je mnogokrat seveda povezana tudi z novimi tehnologijami, z družbenimi omrežji in z vso prisilo biti čim bolj viden, aktiven in prepoznan v tem svetu.